Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni. Nahajamo se na obrobju mesta Drvar v Bosni in Hercegovini, ki je za Slovence precej znano in pomembno mesto, lokacija tako imenovanega kraja spomina. Tukaj je namreč za časa druge svetovne vojne, za časa skupne jugoslovanske zgodovine potekala tako imenovana 7. sovražna ofenziva, kot jo imenuje jugoslovansko zgodovinopisje, oziroma operacija ali tajni načrt Konjičev skok, po nemško Röselsprung. Govorimo o desantu na Drvar, ko so Nemci na nek način z zadnjimi močmi 25. maja leta 1944 napadli vrhovni štab s Titom vzadi v tej slikoviti pečini za mano in poskušali na ta način obglaviti jugoslovansko odporništvo. Zakaj? Govorimo o zadnjem obdobju druge svetovne vojne, ko so Nemci že vedeli, da bodo poraženi in so poskušali umiriti situacijo na Balkanu, zato da bi lažje in bolj varno lahko umaknili svoje čete, ki so seveda se nahajale vse do konca grškega polotoka, seveda, da se lažje varno vrnejo do Avstrije, torej do nemškega rajha. Tito se je v Drvarju, na tem področju, v tej pečini za mano se da slutiti njegova koliba, v kateri je domoval z vrhovnim štabom. Tito je tukaj preživel čas od začetka leta 1944 do 25. maja, ko se v nočnih urah začne desant, torej letalsko-padalski napad na Drvar, ko so nemški padalci pristali v tej ravnini pred mano in potem začeli napadati in poskušali dobiti v obroč Tita za mano. Tito je uspešno v tej strmini za mano se uspel uspešno prebiti do vrha z vrhovnim štabom, torej vsi ključni odločevalci, poveljevalci jugoslovanske vojske tedaj so uspeli prebiti obroč oziroma se izmakniti zajetju in v ravnini zgoraj pričakali letalo, ki jih prepelje preko Jadranskega morja v Bari in potem od tam nazaj na Vis, ker v bistvu poznano Tito sklepa zadnje pomembne dogovore, ki na nek način zaznamujejo in začrtajo smer Jugoslavije po drugi svetovni vojni. Ves ta spomin na ta kraj spomina so seveda po vojni uspešno obeležili z spominskim parkom, z muzejem in lepim spomenikom, ki je nekoč stal v središču Drvarja. Danes spomenika ni več, o njem nam da čas vedeti le to, dajo vedeti le razvaline, poglejmo si, kakšno stanje je danes in kako je bilo nekoč. Nahajamo se sredi Drvarja na kraju imenovani Šobica Glavica, kjer so 25. maja 1944 potekali najtežji boji. Tu so leta 1967 postavili tudi spomenik NOB-ju, 4 pokončne stebre usmerjene na 4 različne konce neba. Na teh stebrih so bili upodobljeni tudi reliefi, ki so prikazovali prizore iz narodno-osvobodilne borbe. Avtorji tega spomenika sta bila Lujo Šverer in Marjan Kockovič. Po letu 1992, ko se je začela vojna v Bosni in Hercegovini, do leta 1995 je bil ta spomenik popolnoma uničen. Danes ga lahko vidimo samo še na razglednici, kako je izgledal, drugače ostanki žalostno ležijo na tem hribu, razbiti, očitno razstreljeni, kajti to je bilo narejeno iz betona. Kao i u svakom žitu, kako kažu i Mako Ukolja, jedan je pojedinac dovoljan da uništi veliko nešto i to ne upisuje jedan narod, ni jedan grad, ni jednu, kako se kaže. A što se tiče spomenika, on je porušen kad su Drvarčani izašli van, to je tačnije 96. godine. Sad nisam uopšte ni mjerodavna da kažem ni ko je ni što je, jer ne bih da zalazim u to. Vaspitana sam, odgojena, ne pratim nacionalizam
ništa me, bez obzira što sam preživjela rat i sve što nosi sa sobom, i dalje nisam ta da kažem ovaj je srušio ono, onaj nije ono. Srušio neki bolesni koji mu je to tada prijelo, a nama većini nasmetalo, eto tako bi to opisali. Ne bih na tu temu jer nisam ni, ne znam to. A što se tiče kompleksa, to obuhvata znači sportski centar, dom kulture i Titovu pećinu, javna ustanova koja je osnovana, osnivač je opština Drvar. I znači sva ta priča kroz javnu ustanovu teče prije 5, 6, 7 godina otprilike, a inače kompleks je otvoren za posjetu i Sloveniji i ostalim i bivšoj Jugoslaviji i imamo i stranih državljanina u svakodnevnoj posjeti. Kompleks je otvoren 2009. godine u sastavu 2 muzeja, jedan je etnografski, drugi istorija i između njih staza koja vodi do Titove pećine i sva ova priča obuhvata jednu ulaznicu od 5 maraka po osobi. I šta bih još rekla? Ko najviše dolazi kao posetioci ove Titove pećine u Drvaru? Naravno, iz bivše Jugoslavije najviše i svakodnevno može se reći Slovenija.